nov načrt. In sicer tu imamo zdaj zemljo, mislim travo, dobili smo celo pujčeka enega. Samo mislim, da nimamo nič zvoko. Še malo pa bi mogli priti. Bojo? Ali ne bojo? Zdaj? Še vedno ne? Še malo počakamo. V bistvu lahko mi reloadamo vse zvoke, ki so v Minecraftu, da... Da pač jih reloadamo. To se mi včasih zgodi, če menjam med tem, ali gre zvok na zvočnike, mislim zvočnike, ali gre na slušalke, če to menjam, je pol Minecraft nja dela. Mislim, zvok v Minecraftu mi nja dela. O! Glej, dobro, sem še eno travo. Ok, in zdaj, če mi tu gor uporabimo, ki je zdaj, oni, to living root, bi mi mogli travo dobiti. In če razbijemo travo, je mala možnost, da iz trave dobimo pumpkin semena. 1% možnost je, ampak možnost je. Samo ne vem zdaj, če je tisti 1% dovolj velika možnost. Ja! Dobili smo in pumpkin in melon. Nice. To je to, ne. To je to. To je to. To je to, ne. To je to. To je to. Ja, to je to. Uf. Uf. In pumpkin in melon semena smo dobili. Legenda. Zdaj lahko končno naredimo tisti pumpkin. Samo zdaj vseeno mogo počakati, da bo to zraslo. Ampak lahko bomo pa naredili, ne. Kar je ful velika prednost. Pumpkin. Melon. Upravimo to gor, da hitro zrastejo. Evo ga, to je to. Imamo še pa samo en stack totih living root-o. Ja, pol moram pa res toti spawner porihtati, ne, ker skoraj nič ne dobimo v mobo, ne, mob dropo. Ok, še dve kosti sem dobil. Nekaj je, samo ful premalo. Ajde, zraste zdaj. Čop, čop. Čop, čop. Čop, čop. Čop, čop. Čop, čop. Drevo je zraslo. To mi je ful fajn, ko se lahko orodje popravljam. O, pa to je veliko drevo, ni? Ali ne, samo velika krošnja je bila. Mislim, da je ono ta veliko drevo, pa ni bilo, nažalost. Še lahko dobimo zemljo. Super. Torej, dokler ne dobimo rod of lands, bomo mogli to delati. Zdaj, mislim, da je čas, da mi pripravimo prostor za našega gosta. In naš gost bo Blaze. Bote videli, Blaze bom imel. Blaze bo prišel v meni, v goste. Goste. Meni v goste bo prišel. Samo naredimo do... Tule razširimo platformo. Tako. Kako mi je lepo, ko je toti zeleno. To mi je ful všeč, da se cobblestone spreminja v mossy stone, ne. Ker je pol tako vse zeleno. Ni tak... Ni tak grdo, no. Ker meni je cobblestone mi ni neki lep, ne. Ampak tak mi je pa zdaj ful lep. Tako, zdaj me zanima, če še imamo kaj... Ok, tota zemlja še ni pripravljena, še imamo kaj... Železa, imamo železa. Bomo naredili še en hopper. Razen? Gremo pogledati, kako se hopper hok nare. Se nam verjetno ne mogli, ne, niti. Pogledati, ne. Boljše, če v botanje, leksika botanja, pogledamo. Hopper hok. A ja, točno, kaj rabimo, rune of air rabimo, ne. Tega pa še zdaj zaenkrat ne moramo dobiti, ker še nijamo kure. Šmenta na reč. Ja, stringa imamo dovolj, da lahko načeloma naredimo ven ono preprogo. Ja, to bi lahko naredili. To bi načeloma lahko naredili. Ampak ne moramo še pa narediti tega. Peresa nijamo. Ne, nijamo, ne. Ok. Tudi prav. Drt. Zakaj že radim ta drt? Ne vem zakaj. Tule poleg ga bom postavil, ali ne morem ga tu poleg, tega bom pa tu poleg postavil, tako. Oziroma ne vem, zakaj rajem ta drt. Ta drt rajem zato, da ga bom dal tule poleg, pa bom dal gor end of lane postavil. Da se bo hitreje mana proizvajala. Tako.
Bum. To gre ful cool, ne. Zdaj, tudi mano res ful zdaj proizvajam. Toto drevesa moram samo dol sekat, pravi cajt, davat noter, pa dobivam mano. Pa fajn je, ker tote saplinge takoj dobim nazaj, to je ful dobra stvar, to je res ful dobra stvar. Ok. Torej, rabimo, to imamo, rabimo še malo lesa, ki ga imamo dovolj, super. Tako. To damo. Naredimo hopper, odlično, hopper bom kar tak na pot postavljen, nimam veze, damo okoli cobblestone, tako, tako. Naredimo gor, toliko samo, da bomo lahko više šli, evo ga, bum, bum, bum. Zapremo, ker Blaze umre na deži, ne. Tako, to je to. To bomo tak naredili, pa tako, pa tako. Tu bomo pa pol dali... one... Ja, še rabimo železo, pa ga nijamo. Vete kaj, za hec. Dajmo še to tu noter. Bum. Stone. Imamo še kaj stona? A se nekaj stona še imamo? Finta v tem, da železo rabimo, no. Samo malo. Na kaj pa je povezan? Aha, na tega je povezan, ok. Super. Torej, zdaj bo precej mane porabo spet, ampak ajde. Zdaj bomo malo počakali, pa bomo spet dovolj proizvedli. A, daj eno kol. Evo ga, dva kola, dva irona. Rabimo pa 6 irona. Imamo 3. Daj eno, kol, nehaj. Me zanima, koliko so cifre tu. Koliko kola rabiš. Daj eno iron rabim, ne pa gold pa emerald. Da bi te, kaj se mi z emeraldom začne mi povej. Prej mi bo stona zmanjkalo, ko pa mi dobe zadovolj irona. To tudi nič ne bo. Koliko imam zdaj irona? 5. 6. 6. Ja, sve to pa dovolj, vredi je. 6 pa je točno toliko, koliko rabim. Super. Sem se to do kraja zasmelta. Tako. Super. No, torči. Bum, bum. To je to. Blue orchid vržemo sem. To še gre sem, tako. Zasortiramo lepo. Gold ore tudi. Kako bi zdaj z ironom? Bo počasi. Iron bo počasi. O, drevo je spet zraslo. Pa še kar neka mana pula mi, mana mi je ostalo v mana pula. Torej, orčit niti ne toliko hudo porabi, ko bi si mislil. O, glej, kaj smo dobili. Melon. Čeprav nam melon nekaj dosti pomaga. Kar rabimo pumpkin. Samo zdaj imamo vsaj melon sido, imamo dovolj, evo ga. Melon sido imamo na tone. Kar je cool. Rabim še pa zdaj pumpkin sit. Pumpkin mu pa že zraslo. Kaj ti še tukaj tudi? Nekaj še je. Evo ga, cool. Imamo dovolj tega, da lahko naredimo to, iron bars. Plop, plop, pa bo. To je to. Napeto. Ker zdaj se bo začele stvari dogajati, dejansko. Zdaj se bo dejansko začele stvari dogajati. Gremo še pogledati leksika butanja na hitro. Blaze, natural shedding. Chicken. Aha, ok. Squid, ok. Villager Emerald, Spider String, Blaze Powder, Ghast, Ghastier, Skeleton Bone, Slime. Kaj, če mi poskušali Skeletona ujet, pa bi kosti dobivali? To ne je bilo slabo, he? Slime bolj? Ampak to je ta mali slime. Aha, če bi lahko Skeletona mi dobili, je bilo to ful dobro. Aha. Kako pa že Blaze naredimo? Blaze pa naredimo...
Čakaj, da vidimo zdaj. Orčetko, Kunufka, Priz, Blaze Lamp, Obsidian, Sugar Cane, Slime Ball. Creating blazes using fell pumpkins. Ok, čakaj, torej, nekot lahko z fell pumpkinom naredim blaza. Kako pa zdaj to narediš? Cocoon of Caprice, ne. Ok, Kaj če tistem guide-u kaj piše? V totem guide-u če kaj piše? To tudi ne. Ok, torej nič ne piše, kako naredimo... Fak, no. Zdaj moram pa spet nekaj iskati po internetu. Na kaki način to narediti. Garden of Glass Blaze. Samo da se to zamenja malo. Nisem preveč iskal, kako to narediti. Ampak sem samo šel v testni svet. Pa sem probal. In stvar dela. Sorry, Blaze. Umar boš. Adio. A ja, gled to. Pod streho je šel. Ok, gremo v oni pravi svet. Save and quit, title, play alone, Botanical Ascension 2. To je to. Cool. Torej, kako smo naredili? Torej, rabimo Iron Boss, rabimo, potem rabimo en pumpkin, ki, ja, še ga nijemo. Delamo račun brez krčmarja, se temu reče, ne? Čakamo, da pumpkin zraste. Lahko biži počasi, jaz rekel. Lahko biži počasi. O, glej, še en Rotten Flesh smo dobili. Kaj če bi jaz... Glej, jaz bi za brez veze matram, ne. Jaz se brez veze matram, jaz bi lahko naredil to... En blok visoko, tule okolonkol. Tako. Ker tako zelo verjetno noben ne bo preživel, ali? Ali bo kjeri preživel, mislite, da bo preživel to kjeri? Ja, kaj pa če bo, ne? Te bomo pa tako naredili. Ja ne, ne moramo, mogli bomo tako narediti, glej, mogli bomo tako narediti. Tu pa lahko damo magari trapdoor, ali lahko damo, ne, ne moramo dati. Ne moramo dati, ker bo vseeno ne bo delovalo. Ali pa bo, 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 tako bomo naredili? E, tako bomo naredili, že vem. Tako. Pol pa, tako. Tako, trapdoor, evo ga. What? Kaj je to neka animacija, da gre počasi? Drugače je to dosti bolj hitro. Tak. Tu zdaj ne moraš skočiti. Če pa to narediš, pa gre. To pa res, to pa neka nova animacija. To pa neki mod za animacijo, kaj? Ker to drugače se ne tako lepo animira, gre dosti bolj hitro. Zdaj pa to prav počasi, gre tak... Njup, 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 njup. Kje je zdaj tisti pumpkin, no? To nikoli ne bo zrastlo, ali kaj? Halo. Ona stvar je že zdavno zrastla, ta pa še vedno ni nič. Tako to lahko vse ti jaz mečem noter. Tudi. Tudi, ok. Se malo praznemo inventory. Pa tudi guide lahko tudi vržemo noter. Ker ni ta hudo uporabne. Kaka je zdaj situacija z smeltanjem? Aha, stone tudi smeltamo, teda dajmo mi... O, glej, redstone sem dobil. Redstone vedno prav prije. Wow. To se v trenutki vse nazaj postavi.
To mi je ful všeč, kako deluje. Pa mislim, da bo toti kol, ki ga naberem, ne, dovolj dober, da mu lahko naprej poganjajo orčit brez problema. Mislim, da bi ga skoraj lahko avtomatiziral. Pol, ko bo imel malo več redstona, pa bom lahko narejal hopper hoke pa to, pa item frame, ko bom imel ladder od krav, bo šlo to dosti bolj hitro. Samo zdaj zaenkrat še ne morem, žal pač. Ne gre tako hitro, ampak bo pa. Evo ga, to je to. Nice. Še totih 10 stona porabimo. Glej, kaj sem dobil zdaj kola. Nice. Kaj je prazno to, slučajno? Ja, bo počasi. Bom pa dal totih 16, koliko... 19 kola je nastalo. Bom dal noter, plup, pa bo šel naprej. Oba! Obala! Opala, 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 opala. Ha, zaradi tega je svalilo. Ker je... Ker sem ni redstone uničil.